Idemo nejčko a... Prišli gor, nečko že napenja kože, jaz sem tudi. Zdaj gremo še do vrha Kanina. Smo se odločili zeti naprej, da dosežemo vrh, da ne obupamo pred zadnjim klančkom. Noge žarijo, bolijo vse možno. Še 100 metrov po moje, to je to. Še zadnji metri, triatlonce, hore že pol ure pred mano, ne? Jo, nečko. Ja, posnetek. Thank you.
zvijet meč, jo? Let's go! Ti si super, super. Teče v redu, ne?